Danes se odpravljamo v Pariz. Dobro jutro, džungla! Danes se odpravljamo v Pariz. Smo na letališču v Veneciji, ura je 8 zjutraj, let imamo ob 9:20. Se veselim. Smo prispeli na letališče Orly. Smo kupili za Orlyval karto, 14,50 se mi zdi, je bila na osebo in nas pelje direkt do centra Pariza. Tako da ful enostavno. Grdo je vreme in bomo vedeli, kaj bomo, ko bomo tam, ker imamo check-in šele ob 3. Tako da gremo nekam jaz, verjetno. Samo ne vem, kaj bomo skupili. Čakamo, da bo ura 3, da lahko check-inamo v naš apartma. Medtem smo še na eno kosilo, ki ni bilo omembe vredno, ampak pač je tle blizu in je ful deževalo, tako smo se pa zatekli tam, ko je bilo možno. In medtem me je nekdo vprašal, če govorim tekoče francosko. Odgovor je ne, govorim mogoče za A1, mogoče. Ampak se mi zdaj naučila par osnov. Julija, bomo ponovili. Če želimo naročiti en brč vode za ston, kako se reče? Če bi hotela plastenko vode, ja, in če bi hotela kozarec vode, v glavnem voda je EAU. Nam je ratalo, pridi do sobe, do apartmaja, ful je luškan, vam zdaj naredim tur. Prideš not, ogledalo in potem vidiš apartma. Tukaj se to se naredi v postelje, 1, 2, 3. Tukaj je kuhinca, ful luškan, imaš vse pomivalni stroj, hladilnik, za kuhan, polje kopalnica. In potem razgled ven, vidi se celo Le Tour Eiffel tamlele. In potem je še sobica. Spraševali ste me, kje je najboljše spati v Parizu. So nekatera območja, ki se jih moraš izogibati, naprimer 20. in 19. okrožje. Tam so te malo bolj čudne četrti, ker se nočeš nahajati po noči sploh. Ampak vse ta bolj obrobje Pariza ni lih najbolj prijetno za spat. Ostala okrožja so pa kul, če ne tudi pogooglaš. Cenovno je pač bolj, ko si v centru, ne vem, blizu Louvra, blizu opere, blizu Eiffelovega stolpa, je dražje. Čim si malo bolj ven, je itak ceneje, ampak nič ni ful poceni. Mi smo to najdli po ful dobri ceni, vam bom napisala pač podatke tukaj. In je ful blizu metroja, tako da je vse ful cool. Outfit check in gremo en giro. Se sprehajamo po Champs-Élysées in dežuje. In valjda ne bomo kupili dežnike, raje kupimo eno tako plastično vrečko, mislim. Si res nikoli nisem mislila, da bom ta turist, ampak lej, za vse enkrat prvič. Kje bruke. Ok, tam dol je Champs-Élysées, tam dol je Place de la Concorde, Louvre in tle vmes je ta drevored in jaz tukaj najraje vzamem palačinko. So ful poceni, zgleda še kar umazano, ampak so najboljše. Tako da, pite z mano. Un bouteille de, s'il vous plaît. Kaj? Kaj me vprašal? Se upravičujem, za kako zgledam, ampak taste test, da vidimo, če je še vedno tako dobra. Best. Posledili smo se tle v en random bar, mislim, da se kliče Café de Palais Royal, pri blizu Louvra, ker smo hoteli na pijačo in pač preveč dežuje. Čin. Cheers, guys! Cheers, guys! Cena drinka je 12 € povprečno in mislim, da je to tudi najmanj, kar gre v Parizu. Mislim, mogoče, verjetno najdeš kaj za 9 ali tako, ampak večinoma bo okoli 12 ali pa več. V nekaterih barih happy hour pa je pol, ne vem, 7 se mi zdi. Prišli kupiti par stvari, tako da imamo. Tle imamo košara voz, pogledajte, kje fin patent, Slovenija. Ene kisle. Kisle, ok. Ne, to ne bomo kupili, Julija, ma kje škifo. Tle zraven, ker živimo, je ena restauracija, Le Relais de l'Entrecôte. In pač ne vem, če vidite tam, kakšna gužva je za priti notri. Not strežejo samo eno stvar in to je pomfri, steak in neka tipo gorčična omaka, če se prav spomnim. Mislim, da je 27 € na osebo za to jest. In pač ti dobesedno ti prinesejo in potem imaš pomfri in steak še na tako, kot da ti grejo na svečkah tam zraven mize in pol kupuješ, ti dopolnejo. Ne vem, če bomo mi uspeli iti, jaz sem šla, ko sem živela v Parizu in je tako pač
Ni zdaj, da je bolano, ampak je tako ful simpatično za iti in za probati. Je pa vedno gužva. Imajo več lokacij po Parizu, je pa vedno za čakati sigurno vsaj pol ure, minimalno, v gužvi. Vreme ni bilo najlepše, tako da smo se odločili danes večer podružiti malo notri in zdaj gremo spat, ker gremo jutri v Disneyland. Smo prišli danes v Disneyland, 2 ure tako 10, smo jih prišli sem, da sem je bila vožnja, približno 1 uro smo vse skupaj porabili, da pridu sem, 5 € je stala karta, če pa zanima, 60 € je vstopnina za cel dan. Zdaj nisem bila, ko sem bila stara 8 let, ko se nič ne spomnim. Gremo! Prva misija je najti šeska. Imamo uhlje. Tam je grad. Zdaj bo tle nek... Kako se reče? Parada točka. A ja, ne vem, če sem povedala, one so moje sošolke iz osnovne šole. Prijateljce tudi, ampak. This is the best time ever! Zdaj gremo na Space Mountain, ta je nek od, ali nekaj, Hyperspace Mountain, ta je od Star Warsa. Kaj tašnega jaz nisem pričakovala, vse je v temi, tako da tudi če ni, da je ful nas nekaj obračalo, je ful realno strašno, boli me glava, tipo ker vas boli glava, ful nas je premetavalo in te obrne na glavo in pač nič ne vidiš. Bolano, ful jako, 10 od 10. Lejte. Pirati iz Karibov vožnja, sicer je ful temno. Jack Sparrow je malo taka, pač po vodici, vse je v temi, vse sem posnela, tam so te pirati in tako ful lepo grafično prikazano in pol imaš 2 spusta, ampak tako manjša. Tako da je bolj za otroke. Gremo na to. Je ful bolj več akcije kot zgleda. Smo rabljeno sladičko, tako da smo šli na vaflje v obliki Miki miške. Ok, malo sem umazana. Tako zgleda. Tako, sveže, kvalitetno, okusno. Sem jedla že veliko boljše vaflje, ampak ok. To je to za nas. Dobro jutro vlog, danes smo prišli na en brunch, ure 10:30 zjutraj in smo v predelu Saint-Germain. Tukaj so tudi oni znan Café de Flore in Le Deux Magots, če veste, bom dala slikce. Mi smo pa prišli na Maison Sauvage, posnami okoli, prosim, ste male. Evo je prišlo. Zgleda zelo fino, sploh to od Ane in od Kaje, naše omletke. In še briošek prezraven našega zajtrka. Je prosila Kaja za en zobotrebe in ga je prinesel. Tako v roko. Enega. Naš review placa zelo nesramni na tak. Mislim, ne nesramni, ampak taki čudni. Tako da so se malo posmehovali vsem. Mazano itak, pač Francozi. Dobro pa bilo, pa najedli smo se. 7. Mogoče 6. Ok. Smo se sprehodili še do Luksemburških vrtov, ful lepo priti, ne vem, brat, spiti kakšno kavico, chillat, delat nič, risat. Smo prišli na famous Emily in Paris spote, tam je vzela pelno šokolad. Tukaj je restauracija od Gabriela. Tle smo prišli peš od unih vrtov, je tako ful hitro. In tukaj je še njeno stanovance. In tukaj Lele je živela in tu so imeli neko rojstni dan, ali ne vem, kaj so praznovali tu. Tam za nami so bili tej plači od Emily in pred nami je zdaj Pantheon, v katerega ne bomo šli danes, ker nimamo časa. Nisem li history master, da ne boste mislili. Pantheon je simbol monarhije. Not je pokopanih tudi nekaj zelo znanih Francozov, kot na primer Voltaire. To je to pa, kar vam znam povedati, nažalost. Ne bom se delala, da znam vedeti.
Sprememba plana, ni bilo gužve in ni bilo treba rezervirati tiketov naprej, tako da smo kar šli notri in od 18 do 25 let prebivalci Evropske unije imajo zastonj, plus študenti ful enih opcije, da pač priješ zastonj in ful muzejev, večina muzejev in teh znamenitosti v Parizu ima opcijo, da pač greš not zastonj do 25. leta. Tako da pridi obiskati Pariz pred 25. letom ali pa če si študent še polno. Tako da tako izgleda od notri, tako detajlov. Tukaj je tole nihalo, ki dokazuje, da se Zemlja vrti. Kjerkoli prideš, se ne bo nikoli isto nihalo in nikoli ne bo na miru. Tam so številke tako vse okoli. Za vsako uro mislim, da smo probali, da se premakne za 11 stopinj. V glavnem, dokazuje, da se Zemlja vrti. Basically. Za bolj fizično razlago si pogooglejte. Smo poiskali, kje je pokopana Marie Curie. Tudum, tukaj le počiva. Scary. Naslednja postojanka je Notre Dame, tudi tukaj smo prišli peš. Zdaj jo itak prenavljajo, ker je 2019 zgorela, verjetno si veste. Je tudi dokumentarec, ki pokaže, kaj naj bi bilo se zgodilo. In v glavnem je neko gorek je padel enemu vzdrževalcu, po mojem, ogorek od cigareta in pa so se zapalilo in potem 100 let so rabili gasilci, ki tle po mestu, da pridejo gasilci, itak se zabavceno. Ful časa so gasili, skoraj en dan, ker pač ja, je bil ful velik požar. Smo šli na metro linija 6 in ta je najlepša zaradi tega, ker se voziš zunaj večino časa, serija metro pač ful star, ampak potem vmes vidiš tudi Eiffel stolp. Tako da mi se vozimo iz Montparnasse do Brha, kako se to prebere, in tle nekje vmes ga bomo videli. Naša naslednja etapa, Eiffel stolp, v bistvu je za mano, mi smo že gor. Šli smo samo do drugega nadstropja, se tudi bolj splača, vsaj v mojem pogledu, ker na vrhu je itak pač tako mičkeno in samo čakaš 100 let, da priješ gor, je čisto dovolj ta druga etaža. 9 € je za priti gor. Razgled je pa tašen. Zdaj vse tle delajo. Sem čula, da zaradi olimpijskih, ki so naslednje leto v Parizu, pač ful stvari obnavljajo in res je kar dosti del v Parizu, tako da ja, tle pač ni trave, ne vem zakaj. Ampak ja, torej tel. Imamo manjši sneki pod Eiffelovim stolpom. Če priješ v Pariz, obvezno. Vsaj enkrat se usedeš tako pod Eiffelov stolp in nekaj poješ. Smo kupili makarunčke. Zgleda je ful podobno. Dober, zelo. Temna čokolada in raspberry, malina. Tam je ful dober, ker ima malo te kisline od maline. Je prosil, če pač se lahko naredimo selfie z njim. Lejte ta rush hour, oh moj bog, pač to je noro. Koliko se meša. Tukaj je še memorial za Princess Diana, ki je umrla v tem tunelu. Tam je Eiffel stolp in tu je Pont de l'Alma. Smo se sprehodili še čez Champs-Élysées, da gremo še na vrh Arc de Triomphe. Malo bomo prepozne za kar je od sončnega zahoda, ampak ok. Tudi to, če si pod 18, greš gor, ne, pod 25 greš gor za ston. Ok, smo notri, tiket in zdaj nas čaka samo še 280 stopnic do vrha. Pa pojedimo. Evo za sladičko, 2 minute smo bili gor. Zdaj bomo se še do vrha, me je ful malo, tako da. Top, smo v formi. Evo nas, prispeli. Tadam. A ja, jaz, ko sem bila na izmenjavi, sem prvih 6 mestov živela tam v La Défense, ki je en business district. Res vidiš celo mesto od tukaj, stolp, tam gor je Montmartre, pač si lahko dobro predstavljaš, kako pač je postavljeno mesto, kje so stvari. Jaz sem tako srečna v Parizu, vi sploh ne veste. Nekdo me vpraša, če bi šla na izmenjavo še enkrat, če bi šla spet v Pariz in odgovor je 100% ja, pač jaz sem ful za mesta, ful mi je lepo se sprehajati naokoli, gledati, pač vse mi je tako visually pleasing, aesthetically pleasing, ne vem kako reči. Je sicer ful grdih dni, bilo pač od novembra do februarja in še pol naprej, ampak lej, iskreno,
Oni lepi pač nadoknadijo vse za nazaj. Evo, zaključujemo dan na kozarcu vina in čokoladnem musu, ki ga bomo zdaj probali. In od zadaj za nami je Arc de Triomphe, da vidimo, ajde taste test. Smo prišli še pogledat Eiffel Tower, ko se sveti, ki se na vsako polno uro za 5 minut, ampak smo jih zamudili, ker se je neki metro ustavil in zdaj je tle koncert, pač je Infantni grad, pa uživamo. Smo dočakali in to bo to za danes. Lahko noč. Dobro jutro, naše zadnje jutro tukaj, po mojem najlepši dan, ker ga imamo do zdaj. To je razgled spet iz našega apartma. Ok, prosti za tole izgovorjavo. Let's go party people. Smo pozajtrkovali tukaj pri tejle prekrasni fontani v Jardin des Tuileries. Je lepo? Polepino pač Pariz na sončen dan je unmatched. Sploh nisem nič povlogla v Louvru, ampak sem ga videla že 6-tič in zdaj smo že na naslednji etapi dneva. To je restauracija Pink Mama, verjetno če pogulaš Where to eat in Paris ti bo vrglo najprej to ven. Je pač italijanska restauracija, tle je veriga teh restauracij v Parizu, ta je ta glavna, ta najlepša. Jih je pa ful še, jaz ful priporočam, če si tako s prijatelji zaiti en večer v La Felicità, je tako en velik food court in ful ljudi, muzika, ful lušno. Predjedi, burrata in ko neki arancini, carbonara, ful jako. Zelo slab vlog, ker sem danes, sem pozabila ostalo hrano, me je bilo ful dobro. Insert picture here in pol še tiramisu, kar je obvezno tukaj. Zdaj gremo naprej, pogledati še Ustavili smo se na poti v vseh souvenir shopih, kupila si nekaj smešnega in smo prišli do Sacré-Cœur. Tle je ful lepo, mi smo večkrat prišli zvečer na stopničke pred pač Belo Glovico in smo spili kakšno binčko, pojedli kakšen sirček, pršutek, ful lepo tako zasedeti in gledati razgled, bom zdaj obrla. A ja, pa enkrat sem tle gledala, je bil en proposal, ful cute. Smo skoraj ostali v sobi, ampak na koncu nismo. Najprej smo obudili vse spomine iz osnovne šole, pa smo rekli, ajde, gremo še na zadnjo pijačko ven. Tako da smo prišli na en vinček. Za perfekten zaključek večera, še ena palačinka leti to, pač kaj lahko. V La Crème de Paris, imajo par lokacij v Parizu. Tako da, če rabite še eno priporočilo za palačinke, Itak sem bila celo umazana okoli ust, pol je končalo tle na koncu v škrtočku, ampak je bilo zelo fino. Punce review, palačinke. Odlično, 10 od 10. 10 od 10. Mi smo na letališču, začel je boarding, tako da tukaj zaključujem moj vlog. Upam, da ste uživali, da ste se kaj novega v Parizu naučili. Upam, da je bilo koristno, če pa ni bilo, žal, pa če sem kaj narobe povedala, me lahko popravite v komentarjih. Čau!